V petek in soboto se je odvila Ptujska poletna noč. Utrip z dogajanja v mestu sledi v naslednjem prispevku. Zavod za turizem Ptuj in mestna občina Ptuj sta v sodelovanju s ponudniki starega mestnega jedra, posamezniki in glasbenimi organizatorji pripravila na ptujskih ulicah in trgih Ptujsko poletno noč. Dva poletna večera v starem mestnem jedru sta ujela urbani utrip, raznoliko kulinariko, pestro gostinsko ponudbo, teraso fest, raznovrstne glasbene ritme in druženja na raznolikih kotičkih mesta. Glavno vlogo pri izvedbi tradicionalnega poletnega dogodka je imel Zavod za turizem Ptuj, kateri se je trudil prinesti v mesto veliko novih doživetij za vsak okus. Zavod v sklopu praznovanja Ptujske noči je torej koordinator vseh prizorišč in poskrbi za vso infrastrukturo, ki pride zraven vsake prireditve, torej od celotna infrastruktura. V sklopu tega smo pa dodali letos še dodaten program, torej obogatili smo program Ptujske noči z kulinaričnim prizoriščem, kamor smo povabili ponudnike z domačo kulinariko, z hamburgerji, z domačim lokalnim pivom, z lokalnimi vini in vsemu temu smo dodali ali eno prizorišče, kamor se lahko ljudje tudi potem umirjeno vsedejo, pojejo in se seveda poveselijo z prijatelji. Glavno dogajanje je bilo na mestni tržnici, kjer sta prvi večer nastopili skupini Gadi in Smile, drugi večer pa Ines Airbus, drugo dugme in ansambl Upanje. Na ostalih prizoriščih je prevladovala mehanska glasba in posamezni glasbeni izvajalci. Ob glasbenih vsebinah so organizatorji nadgradili lanskoletni dve spremljevalni novosti. Eno je program na Miklošičevi, ki ponuja ročno delo obrtnikov, obrtnic, torej lahko si ljudje zberejo veliko dela, uhanov in drugih pripomočkov, ki so nastale izpod pridnih rok posameznic. Po drugi strani pa imamo na Novem trgu prizorišče z otroškimi igrali, kamor pa lahko zahajajo družine in tudi tam najdejo en kotiček zase. Na ptujski poletni noči se je našel pester glasbeno-zabavni program. Izstopajoča pa sta bila tudi dva spremljevalna dogodka. Prvi je bil Jazz & Gin festival, ki je dva večera potekal v Sončnem parku v Dominikanskem samostanu. Na njem je prvi večer nastopila zasedba Jazzva, drugi večer pa Ptujčan Žan Tetičkovič. Drugi velik spremljevalni dogodek Ptujske poletne noči je bil offline festival, ki se je odvil dva večera na parkirišču pri bivšem Spinu. Festival je posregel z elektronsko glasbo in z nastopom prve zvezde ameriškega reperja Lil Pumpa.